Tukaj bojo luksuzni apartmaji. Tukaj bomo zgradili ta tretji nakupovalni center, vmes je pa golf igrišče. Ja, super, kam bomo pa postavili osnovno šolo? A? Osnovno šolo. Kam bomo postavili osnovno šolo? A ja, osnovno šolo. To so tudi neki umenali. Evo, jaz bi jo dal mogoče v ta konc zraven tega odlagališa teh radioaktivnih odpadkov. Pa ni to nevarno za zdravje otrok? A kje pa? Vsi oni super junaki stripu so fašijo mičken radiacije. Otroc bo navdušen. Dejva mi dva raj pogledati, s kje smo približno z ulično razsvetljavo. Ja, ravno včeraj smo dokončali, ampak a ste vi prepričani, da je vijolična barva primerna za nočno osvetlitev? Zakaj pa ne? Žarnice smo dobili od enega disko kluba, ki je šel glih v stečaj. Ljudje bojo navdušeni, se bojo že navadili. Ja, dobro, no, če vi tako rečete. Ampak, kje bomo pa dali bolnišnico za bolnišnico? Jaka prostora? Bolnišnica, sam res. To je treba nekam dati. Ne vem, v tem koncu smo zelo, zelo natesnem s prostorom. Kaj pa tule ob teli šest pasovnici, ko gre proti industrijski coni? Aj, ne bi rajši dali na rob gozda, recimo? Pa dober, ne moramo tukaj dati, to je tabulj zemljišče. Tukaj imamo za golf igrišče predvideno vse skupaj. A dobro, no. A ja, da ne pozabim. So klicali iz mestne uprave in pravijo, da nikakor ne smemo podreti doma starejših občanov, ki je na robu. Pa kaj se pa grejo? Ja, pa kam pa ne potem postavimo parkirišče od kazinoja? Groza! Ja, okej, bomo dali pa na drugo stran, kjer je pasje zavetišče. Jup, sliši se odličen plan, jaz se res ne vidim, no. Nobenega problema z njim. No, edino, kar nam še manjka zdaj, da se ljudje vselijo v to čudovito sosesko. Ja, saj, prvi elitni bloki so že postavljeni. V katerem boste pa vi imeli svoje stanovanje? Jaz? Tukaj? Pa dehe, kaj se hecate. Da bi jaz živel tukaj, ni šans. A ste videli, kje je šola? Pa kake farbe bo ta ulična razsvetljava, ni šans. Ja, de, za mene.